Predstavitev vozila Škoda Octavia, letnik 2020, z 78 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec odlično ohranjen, vzmet in blažilnik zadaj levo v odličnem tehničnem stanju, kot tudi zadaj desno, vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni strani so odlično ohranjene, kot tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente odlično ohranjene, kot tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač odlično ohranjen, brez prask in poškodb. Pneumatika in pletišče spredaj desno v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2019. Še 6,9 mm profila. Prak na desni strani tudi odlično ohranjen, brez poškodb. Pneumatika in pletišče zadaj desno v dobrem stanju. Pneumatika je letnik 2019. Še 5,5 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju, brez poškodb in prask. Pneumatika in bletišče zadaj levo, tudi v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2019. Še 6,2 mm profila. Prak na levi strani v odličnem stanju, brez poškodb, kot tudi pneumatika in bletišče spredaj levo v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2019, še 7,1 mm profila.